Dobrodošli na Irskem. Raziskovanje otoka na severozahodu Evrope sem začel v prestolnici v mestu ob reki Liffey. Severni del, Northside, torej severno od reke, velja za delavskega. Tu je na glavni ulici O'Connell Street 120-metrski jekleni The Spire. Southside je premožnejši, z več kot 400 let staro univerzo Trinity ter slovito ulico s pubi Temple Bar, kjer se danes drenjajo bolj turisti kot domačini. Beseda Irska, Ireland, izhaja iz imena keltske bogine Aire. Irci imajo keltske korenine, od tu irščina, ki pa jo danes govorijo redki. Pod britansko vladavino so bili od 16. stoletja. Predtem pa so sem upadali tudi vikingi, ki so dali ime Dublinu, Dublin, črna mlaka, kjer so se naselili. Simbol Irske je harfa, to so si izposodili od pivovarne Guinness, samo preslikali so jo. Arthur Guinness je danes svetovno znano pivovarno temnega piva ustanovil leta 1759 in prostore na St. James Gate v najem vzel za 9000 let za 45 funtov na leto. Letno prodajo prek 850 milijonov litrov. Z obiskom Irske sem res dolgo odlašal, tako zaradi visokih cen kot muhastega vremena. Zdaj sem le dobil letalsko karto pod 150 evri, čeprav je Ryanair pravzaprav od tu. Jed pri večerji več kot 20 evrov, Guinness je lahko tudi 10, cene so res visoke. Vreme pa, kot pravijo, vsi letni časi so tu podobni. Vsak dan doživiš vse. Sonce, veter, dež, bolj rosi kot tisti pravi dež, ampak je vseeno lepo. Mestni utrip sem doživel v prestolnici, pol milijona prebivalcev ima Dublin, double-deckerji, tramvaji, vrveš od jutra do večera, zvečer še malo po pubih, ampak pravzaprav me bolj kot Guinness in pa whisky zanima to, kar je tista prava Irska, to pa je zelena dežela, smaragdna dežela in tudi pravijo. Prvi vtis o tem dobiš že v mestnih parkih, največji je tale, Phoenix Park, celo največji mestni park v Evropi, tu živijo tudi srne in jeleni. Ampak zdaj bom rental avto za 5 dni in grem proti zahodni obali, da vidim tiste najlepše naravne lepote te dežele. Ko smo se v šoli učili, kaj so klifi, je bila zraven slika moherskih klifov.
Evo, tole so Cliffs of Moher, ena največjih naravnih znamenitosti Irske. Uro vožnje južno od Galwaja po teh ozkih, zavitih, slikovitih irskih cestah med vasicami ter zelenimi pašniki. Začnejo se pri Dullinu in so nekako tu razpotegnjeni približno 10 kilometrov, kjer se ta apnenčasta plošča konča strmo na Atlantik. Ponekod so visoki kar 200 metrov. Žal pa je danes tako, da ni več možno prehoditi celotne poti po klifih, samo en del, približno 2 kilometra. Tule je tudi vstopnina 15 evrov, si jih pa zagotovo velja pogledati. Zame ni potovanja brez vsaj ene hribovske ture. Med Moherskimi klifi in Galwayem je eden od 8 irskih narodnih parkov, Burren. Apnenčasti hribčki, zaobljeni od ledeniškega preoblikovanja. 1 ura za vzpon na Mulamore, seveda tipično za Irsko v dežju. Irska so tudi jezera in gradovi. Na poti iz Galwaya, 5. največjega mesta, kjer je glasba na ulici in v pubih del vsakdana, do najbolj pravličnega dvorca Culmore Abbey, me je radovedno zanesla še na stranske ceste Narodnega parka Connemara.
Danes sem šel pa na road trip severno od Galveja. Dobre 3 ure vožnje po ovinkih, po tej pravlični pokrajini, ko sem izgubil občutek, da sem na Irskem. Bolj me namreč spominja na Islandijo. Zelena pobočja, ti mali hribčki, jezerca pa zalivčki, ki spominjajo na fjorde, male hiše in pa številne ovce, marsikje tudi na cesti. In sem kar nadaljeval in prišel na Achill Island. In kjer se cesta tu na otoku konča, je tale sanska plaža, Kim Beach. Res je lepo, zdaj bom tule posedel kakšno uro, užival v čudoviti naravi.
Beseda pravlično mi pride večkrat na misel v teh dneh potepanja po Irski, pa naj bodo to te zeleni travniki z ovcami ali pa slikovite stare hišice v mestecu Ader, ki ni kar tako najlepša vas na Irskem. Tole je pa še ena taka lokacija, ki bi jo lahko opisal za pravlično. Dunmore Head na koncu polotoka Dingle. Zapeljal sem se preko najvišjega cestnega prelaza na Irskem, 450 metrov je visok, oblačno, dopoldne je bilo pa tista ozka cesta, ko upaš, da te kdo ne pripelje nasproti, en tak odsek je bil tudi tule na polotoku Dingle. Treba iti res čisto do konca, tule je najbolj zanimivo, še tele lepe roza rožice, predvsem pa ta izjemen pogled na sosednje otočke, kaj ni pravlično. Jutro ob opuščeni cerkvi Makros in bližnjem dvorcu Makros je bilo misteriozno kot v filmu. Tu se začenja najstarejši irski narodni park Killarney. Z jezeri slapovi tudi najvišjo irsko goro, Carunta Hill, visoko 1038 metrov, ki pa mi jo je zakrila nizka oblačnost. V prvih dneh me je vreme kar malo razvajalo, zdaj pa je tisto pravo irsko hladno, sredi junija 12-13 stopinj, nizka oblačnost, da kar malo prši, še posebej prej na tistem prelazu v Narodnem parku Killarney, kjer sem danes začel road trip po polotoku Iverak. Ring of Kerry, 180 km po tej zelo razčlenjeni obali. To je en polotok južneje od Dingla, kjer sem bil včeraj. Tu se nam pokaže tista prava irska divja obala, zeleni travniki, podeželje in pa sivi oblaki. Mirni zalivčki, klifi me še čakajo, prav neverjetno, kako se tu spreminja obala na vsakih nekaj kilometrov.
Na poti nazaj v Dublin na letališče sem naredil še ovinek na južno obalo Irske za še eno tipično irsko razglednico Deck of Houses, tele pisane hiške pod mogočno katedralo v mestu Kov. Ja, v teh 6 dneh in pol, ko bom naredil približno 1800 km, sem odkril samo nekaj cukrčkov te zelene dežele, nekaj mi jih je skrilo še oblačno vreme, tako da se zagotovo še vrnem za še več doživeti Kov. Oziroma Kov je znan še po Titaniku, tu je izplul na Atlantik. Nekoč je bila močna ladijska industrija na Irskem, ledjelnice so bile predvsem v Belfastu, kjer so zgradili Titanik, in to je bil eden od razlogov, da so delček tega otoka Britanci želeli obdržati tudi po osamosvojitvi Irske leta 1922 in so izbrali 6 ali 7 grofij na severovzhodu. Je pa potem kmalu ledjelništvo zamrlo.